glede na to, da smo mi, bom rekel, tako majhna država in dobimo tako veliko prvenstvo, je res čudovitega, sploh za nas igralce, ker igraš doma. In to pomeni tudi ogromno tvojih navijačev, kar je samo dodaten plus na vseh tekmah. Ja, vsi skupaj se veselimo enega tega dogodka, podobno kot evropskega prvenstva, ko smo dokazali, ko smo združili Slovenijo in dokazali sami sebi ter ostalim, da zmoremo še naprej do velikih dosežkov in upam, da bo tudi letos enako. Vsi veliko pričakujemo, ker se igra doma in ne vem, če bo še kdaj takšen priložnost sploh za to generacijo in absolutno je, glede na to, da je to naša drugo svetovno prvenstvo, je izboljšati za rezultati iz zadnjega. Nikoli si nismo nadejali, da bi lahko gostili kaj takega, sploh v Sloveniji. Že tisto evropsko prvenstvo, ki smo ga gostili, je bil absoluten presežek. Zdaj pa je Zvezi nekako uspelo pripeljati celo svetovno prvenstvo domov v Ljubljano in za nas res neverjetna priložnost, da še enkrat zaigramo pred našo fantastično publiko. Jaz upam, da bo vzdušje podobno, kot je že bilo na evropskem prvenstvu. Mi pa bomo dali vse od sebe, da bodo tudi rezultati podobni.